Iskra in Društva sociopatija. Danes je z nami profesor dr. Zdravko Kubej iz oddelka za filozofijo na Filozofski fakulteti in nam bo povedal nekaj o razkroju in novem razvoju leta politične teorije. Na koncu bo seveda čas za vprašanje in razpravo. Dobro. Dobro, najlepša hvala. Lepo vas pozdravljam in se zahvaljujem najprej za vabilo. Vabilo za sodelovanje na tem ciklu predavanj Iskre in sociopatije. Ciklu o razrednem boju in teoriji. Namreč rekel bi takoj, da se mi zdi izjemno pomembno, da obstaja neki organizacijski okvir, ki je namenjen političnem delovanju na univerzi, politični organiziranosti na univerzi, a se to dogaja znotraj političnih strank ali zunaj njih. Nazadnje ni tako pomembno, pomembno je, da je prisotno. In zdi se mi, da je izjemno pomembno, da se je znotraj tega okvira oblikoval forum za premišljevanje odnosa med političnimi boji in teorijo. Tako da bi s svojo skromno prisotnostjo in sodelovanjem v tem ciklu rad nekako izrazil priznanje temu, kar Iskra počne in recimo temu po svojih skromnih močeh pripomogel k delu v tej smeri. Gre torej ne toliko za predavanje, ampak pravzaprav za iskanje, za sodelovanje pri skupnem iskanju rešitev. Zdaj, svoj prispevek sem kot variacijo na znano temo sprva mislil nasloviti smeri razvoja leve smeri razkroja leve politične teorije kot parafrazo nekega drugega naslova in v osnovi bo to glavna tema tega, o čemer bom govoril. Ampak, da ne bi delovalo preveč malodušno, se pravi smeri razkroja, bom skušal za konec podati nekaj razmislekov o tem, kaj bi bilo treba storiti, kaj zdaj. Ne? Se pravi, v katero smer je treba razvijati naprej levo politično teorijo, kar je od nje ostalo, kar levica pri tem še pomeni, da bi ohranila, da bi lahko odigrala svojo vlogo v danih okoliščinah. In od tot naslov, ne? Razkroj in novi razvoj leve politične teorije. Skušal bom odgovoriti na vprašanja, kako se je lahko zgodilo, da je bila levica idejno in politično tako slabo pripravljena na strukturno krizo kapitalističnega sistema. Skratka, zdelo se je, vsi smo komaj čakali, da se bo to zgodilo in ko se je to zgodilo, bi pričakovali, glejte, vse sem vam ves čas govoril, zdaj pa poslušajte mene. Ne? Tako bi pričakovali samodejno, da bi moral biti odziv levice, ampak v resnici je bil odziv popolna zmeda, popolna razpad, razkroj, ki je postal očiten in še zmeraj ravno levica nima ustreznega odgovora na njo. Drugo vprašanje, na katerega bom skušal vsaj nakazati nekaj odgovorov, je, zakaj obstoječi družbeni sistem kljub očitnim slabostim, recimo kljub temu, da proizvaja krizo, da ne pelje nikamor, da nima, recimo, ker se mi zdi eno od izjemno pomembnih plati, dimenzije prihodnosti, kakšna bi bila prihodnost, ki bi bila drugačna od sedanjosti. Tega si ne znamo niti zamišljati. Ampak kljub temu, se zdi, takšni, tako kažejo predvolilni volilni iziti, da še vedno uživa večinsko podporo v večini, pač pri večini državljanov. Vprašanje je, kako je mogoče, da je neoliberalizem preživel tisto, kar bi moralo biti njegova smrt? Se pravi, zakaj pripadniki delovskega razreda volijo desno? Domnevno leve stranke pa ne uspejo niti formulirati programa, niti nagovoriti svojih domnevnih naravnih zaveznikov, naravnih volivcev. To je nekako okvir. Zdaj, glede začetnega vprašanja bi kar naravnost postavil tezo, da se je odločilni prelom zgodil nekje v 70-ih letih, ko je prišlo do dvojnega obrata. Skratka, predvsej bo tega, veliko tega bo zgolj nakazanega, ampak poskušali bomo vseeno postaviti
nek okvir razumevanja, branja. Dvojnega obrata. Po eni strani so politične stranke, ki so tradicionalno zastopale interese delovskega razreda, tedaj samodejno, saminiciativno začeli iskati nadomestno volilno bazo. Skratka, opustile so svojo navezavo na delovski razred. Po drugi strani, vzporedno s tem, pa so emancipacijske teorije, ki so se tradicionalno navezovale na marksizem in so same sebe razumele v okviru delovskih bojev, se pravi socialistične tradicije, začele opuščati ekonomsko analizo in namesto tega poudarjale nova področja boja, nova področja emancipacije. Zdaj, seveda, kot rečeno, razvoj, o katerem govorim, je bil neenak. Ne moremo reči zdaj, aha, tu imamo zdaj to zaporedje, tako se je to dogajalo. In ta razvoj je bil pogojen s specifičnimi lokalnimi posebnostmi, nazadnje z naključnimi ali pač tudi ne, s historičnimi dogodki, ki so zaznamovali čas, med njimi seveda predvsem in na pomembnem mestu razpad realno obstoječega socializma. Tako da to, kar bom poskušal povedati, predstavlja nekakšno idealno tipsko rekonstrukcijo, ki bo seveda poenostavljena, ki bo seveda prisiljena spregledati marsikatero podrobnost, ki pa bo, kot rečeno, kljub temu, vsaj upam, ponudila uporabno matrico za razumevanje tega, kaj se je zgodilo. Poglejmo torej podrobneje. Zdaj, kar zadeva samo programske opredelitve strank, bi tukaj na hitro in na kratko podal se oprl na primer ZDA, ki je v tem okviru nekoliko nenavaden. Primer, kako ga je opisal Thomas Frank v delu Listen Liberal or whatever happened to the party of the people, kaj se je zgodilo z ljudsko stranko, se pravi demokratsko stranko, stranko, ki je tradicionalno zastopila, vsaj domnevno, koliko je to obstajalo interese delovskega razreda v ZDA. Zdaj, čisto, če poenostavim, zelo na hitro, zelo schematsko, Frank opozarja, da se je vodstvo demokratske stranke že v začetku 70-ih let pod vodstvom politikov, kot sta George McGovern ali nekega drugega, ki ga morda poznate nekoliko bolje, to je Gary Hart, da se je vodstvo demokratske stranke zavestno odločilo, da stranka pretrga svojo programsko in institucionalno navezavo na tradicionalni delovski razred. Zakaj? Potrebo potem so utemeljevali z oceno, da tradicionalni delovski razred, ki ima svoje mesto v neposredni proizvodnji, čisto po številčnem kriteriju izumira, da je z njim več ali manj konec in da na njegovo mesto vedno bolj stopajo drugačne storitvene dejavnosti, ki so pogosto povezane z novimi informacijskimi tehnologijami. Ampak so ugotavljali, idejni in socialni profil pripadnikov tega novega razreda je bistveno drugačen. Ti novi delavci v storitveni industriji so predvsem bolj izobraženi, bolj dinamični, odprti, in bolj individualistični, bolj poudarjeni, večji pomen pred kolektivom imajo, bolj poudarjajo recimo idejo osebne uresničitve. In tako je seveda prevladala ocena, da je treba za uspešno volilno strategijo, če hočejo torej zmagati na volitvah, treba, oni so seveda stranka delovskega razreda, da že, ampak katerega in kakšnega delovskega razreda, tega novega razreda, skratka, ki je drugačen, da se je treba torej programsko in profilno prilagoditi temu novemu razredu, ki so ga poimenovali ustvarjalni razred, kreativni razred. Zdaj, to poimenovanje je bilo seveda izbrano z namenom, da bi bil ta premik razumljen predvsem kot znamenje modernizacije. Modernizacija, ki še naprej ohranja strateško navezavo na delovski razred. To, kar je bil delovski razred nekoč, to je kreativni storitveni razred danes. Skratka, še naprej naj bi bila ta stranka leva stranka, stranka enakopravnosti in dela. Kajti ustvarjanje
je pač zgolj drugo ime za delo in tudi delo je praviloma veljalo za ustvarjalno dejavnost, še zlasti v tradiciji delovskega gibanja. Skratka, ta premik naj bi omogočil zgolj razširitev volilne baze proti novim poklicem, ne da bi to impliciralo izgubo stare volilne baze, ne nazadnje tudi zato, ne, tako so razmišljali, ker stara volilna baza, tradicionalni delovski razred za zaščito svojih interesov tako ali tako nima iti kam. Tako je ideja ta, aha, delovski razred se spreminja, struktura se spreminja, bolj postaja podoben srednjemu, sredinskemu razredu, torej se bomo mi premaknili z novim razredom proti sredini, hkrati pa bomo ohranili tudi tradicionalne navezave na nekdanjo volilno bazo. Preprosto se bomo razširili in volilna strategija zmaga na volitvah je zagotovljena. Ampak sprememba podarka je vendarle potegnila za sabo spremembo organizacijske strukture in idejnih referenc, ki so nazadnje pomenile kaj? Ravno razmejitev odvrnitev od tradicionalnega delovskega razreda. In res se je zgodilo to, da so demokrati, govorim zdaj o demokratski stranki v Ameriki, leta 1972 iz svojih organov izrinili sindikate, ki so bili predtem organizacijsko vezani na demokratsko stranko, in se distancirali od tistega, kar je določalo demokratsko stranko v preteklosti in njeno ideologijo in to je bilo zlasti navezava na New Deal. To je zdaj pase. In to, kar je sledilo pozneje, je pač znano. Ameriška demokratska stranka je postala stranka, ki je danes naravnost zlepljena, zlizana z interesi finančnega kapitala in ima, če pogledamo, kakšna je njena volilna baza, verjetno večjo podporo pri izobraženem srednjem sloju, kot pri tistim, ki ustrezajo pripadnikom tradicionalnega delovskega razreda. Kot rečeno, je to znano in mislim, da ni vezano zgolj na ZDA. Mislim, da je to nekaj razvoj, ki se je potem z rahlim razmikom zgodil povsod v državah kapitalizma. Ampak to, kar je pomembno, je, mislim, to, da se je ta premik na desno, se pravi, opustitev interesov, zastopanje interesov delovskega razreda zgodil, pač takšna je tudi teza Tomasa Franka, endogeno, samoinicijativno, ne na podlagi zunanjih pritiskov, ko bi bila stranka prisiljena opustiti svoje tradicionalne pozicije, ki bi jih branila do konca, dokler je pač šlo, ampak kot rečeno, samoinicijativno na pobudo samega vodstva stranke, ki je v tem videla uspešno predvolilno strategijo, se pravi preprosto kot opustitev in lahko bi rekli tudi kot izdaja tradicionalnih interesov. In pomembno je, zaradi tega se mi zdi ta zgodba sploh tako zanimiva, da se je to zgodilo še pred družbeno uveljavitvijo neoliberalizma. Namreč, katero leto sem navedel? Leto 1972. Kajti, čeprav prevlado neoliberalizma še vedno praviloma in spontano povezujemo vzponov desnih političnih voditeljev, zlasti Margaret Thatcher in Ronalda Reagana, ki sta zmagala kdaj, leta 1979 in leta 1980, nam zgodba demokratske prenove kaže, da je neoliberalizem vsaj v enaki meri tudi proizvod levice, ki se je začela razvijati v to smer, še preden je to postalo zavezujoče. Ali, skratka, so obstajali dovolj močni zunanje spodbude za te poteze. Podporo tej tezi navedimo tudi to, da se je prvo veliko znižanje davkov za bogate v Združenih državah Amerike zgodilo kdaj, ne pod Reaganom, ampak pod Jimmyjem Carterjem, ne, ki je bil domnevno demokratski voditelj pred Reaganom. Reagan je preprosto nadaljeval tisto gibanje, ki ga je zakoličil že sam Carter. In zanimivo je tudi vedeti, da so bili prvi podpisniki nečesa, kar se imenuje Neoliberal Manifesto. Namreč, običajno se pravi
da se nihče ne razglaša za neoliberalca. A vendarle je bil čas, ko so to počeli, namreč obstaja nekaj takega, kot je neoliberal manifesto, ki sem ga očitno nekje založil. A ne, tule ga imam. Toliko, da boste videli. Neoliberal manifesto, ki je iz leta 1982. Ampak tisto, kar je zanimivo, je, da so med podpisniki, med prvimi podpisniki, the best known are three promising senators. Bill Bradley of New Jersey, Gary Hart of Colorado and Paul Tsongas of Massachusetts. To, kar je zanimivo, je, da so vsi trije pripadniki demokratske stranke, ne republikanske. In da so se vsi trije v nekem obdobju pač potrebovali za nominacijo za demokratskega predsednika. Kaj torej to pomeni? Neoliberalizem še prednje je postal se zlepil z recimo z republikanci ali storici, je bil pač v nekem času tesno vezan in deklariran kot demokratski politični projekt. Takšna je torej prva teza. Kot kaže primer ZDA in kot rečeno nekaj podobnega velja nasploh, so se tradicionalne delovske stranke preoblikovale v stranke ustvarjalnega, se pravi izobraženega in razmeroma premožnega storitvenega razreda. To se je zgodilo odnotraj kot aktivna opustitev interesov delovskega razreda, ne na podlagi zunanjih prisil. In zato imamo zdaj paradoksno situacijo, da nominalno leve stranke, ki v svojem poimenovanju morda še zmeraj nosijo oznako Labour v Veliki Britaniji ali socialist v Franciji ali socialdemokratski v Nemčiji, zagovarjajo interese, ki če pogledamo, čigavi interesi so in komu koristijo, interese privilegiranega razreda, med tem, ko nekdanji delovski razred ostaja brez zagovornika svojih interesov, če seveda pri tem odmislimo tako imenovane populiste. Ampak mislim, da ravno to kaže, da treba populizem obravnavati previdno. Kaj pa, če je, recimo, kot prvo vprašanje, kaj pa, če je problem današnje levice natanko v tem, da ni populistična, da je ločena od ljudstva? Vsekakor pri oznaki populizma mislim, da ne bi smeli prehitro popustiti prevladujočemu diskurzu, ki postavlja izbiro na ta način ali neoliberalizem ali populizem. In ker je populizem grozen, pravzaprav je treba pogledati zakaj, nazadnje volimo raje neoliberalizem, če tudi o njem ne vemo nič. Je popolnoma prazen oziroma lahko pričakujemo vse najslabše, kot se je to zgodilo v Franciji. No, ampak kakorkoli ta ideološka zmeda, ko pride do nekega skizofrenega odnosa, kot domnevno leve stranke, tradicionalno leve stranke, imajo dejansko svojo volilno bazo nekje na sredini v razmeroma premožnem in dobro situiranem srednjem sloju. Skratka, ta situacija je eden od razlogov za današnjo politično zmedo in akcijsko nesposobnost tistega dela, ki se deklarira za levi. No, do podobnega pojava pa je, in takšna je zdaj druga teza, prišlo tudi na ravni emancipacijske, leve, kritične, kakorkoli že, teorije. Še sredi 60-ih je veljalo, da je, verjetno ste slišali, marksizem neprekoračljivi horizont našega časa in da je revolucija tako rekoč pred vrati. Ampak potem je, glej, zelo hitro prišlo do velikega preobrata, ki ga živimo še danes, ko je nedeljeno družbeno prevlado pridobila neoliberalna paradigma skupaj z idejo subjekta svobodne izbire in prevlado tržne koordinacije. Zdaj, kako se je lahko to zgodilo? Še enkrat mislim, da takšen razvoj ni bil posledica zunanjih političnih pritiskov, ampak podobno kot tam v ameriški zgodbi, v veliki meri notranji, samoinicirani, tako rekoč endogen. Če zdaj za referenčno okolje namesto ZDA vzamemo Francijo, bi lahko rekli, da so k takšnemu razvoju seveda pripomogli dogodki maja 68. Dogodki maja 68
so bili pač drugačni in so upozorili na pomen razširitve področja boja. Razširitve področja boja, ki da sedaj ni več vezan izključno in morda tudi ne predvsem na ekonomsko izkoriščanje, ampak se vsaj v enaki meri odvija tudi pač na novih področjih boja, v odnosih do telesa, v vprašanju spola, življenjskega sloga in recimo nasploh v boju proti oblasti, boju proti podrejanju vsakršni obliki. In to je potem kritične mislice spodbudilo k oblikovanju novih emancipacijskih projektov in teoretskih zastavkov, ki so bili radikalni, ki so hoteli biti bolj radikalni, torej tako radikalni, da so presegli omejitve, ki so veljale za to dosedanjo obliko političnega emancipacijskega boja. Če zdaj tukaj res poenostavimo, ampak nekaj treba reči, bi tukaj izpostavil dvoje. Najprej to, da je ta nova levica, drugačna, radikalna družbena kritika, seveda nasprotovala kapitalizmu. To je bil eden od ključnih sovražnikov proti kapitalizmu, proti buržoaznemu redu, proti buržoaznim strankam, proti buržoazni državi kot varuhinji kapitalističnega sistema. Toda treba je vedeti, da je ta nova radikalna levica vsaj v enaki meri nasprotovala in to so razumeli pravzaprav kot dve plati enega ista, eni in drugi, oboji so isti. To je bila poanta. Skratka, nasprotovali so ne samo buržoaznemu redu, kapitalizmu, kakor ga poznamo, ampak tudi socializmu, kakor ga poznamo. Torej, realno obstoječemu socializmu, komunističnim strankam, kakor jih poznamo, seveda v prvi vrsti francoski komunistični partiji in tistim, ki se povezujejo z njo, in državi nasploh. Tako, ne eno, ne drugo. Proti obojemu smo mi. Ampak podobno, kot je to v ameriškem primeru pomenilo najprej in predvsem, sprememba pomenila najprej in predvsem distanciranje od obstoječega delovskega razreda, tako je vzpostavitev te nove pozicije, ker ti stari sovražniki so znani, ne, proti njim se ni treba bojevati, zamejiti se je treba, razmejiti se je treba od novih sovražnikov. In to so pač predstavniki tradicionalne družbene kritike. Nova družbena kritika, radikalna družbena kritika, se je torej vzpostavila ravno za gesto razmejitve in nasprotovanja v odnosu do tradicionalnih levih političnih strank in njihovih programov. In ker je konceptualno orodje, njihovo konceptualno orodje njihovih nasprotnikov tvoril marksizem, je to pomenilo tudi to, da se je nova radikalna kritika, da je nova radikalna kritika med drugim tudi nasprotovala marksizmu. Zlasti seveda tako imenovanemu dogmatičnemu marksizmu, kakor so ga razumeli, se pravi tistemu marksizmu, ki je govoril, se vem, poznamo stare zlajnene zgodbe, za katere vemo, kako so se končale z Sovjetsko zvezo, Stalinom in Gulagom in Kronštadom in vsem tem. Skratka, nasprotovali so tistemu marksizmu, ki je govoril o delovskem razredu kot privilegiranem subjektu družbene emancipacije in o recimo ekonomski železni nujnosti zgodovinskega razvoja. To je bilo eno. Nadalje pa je ta nova družbena kritika sporedno s tem in v navezavi na to, v navezavi na distanciranje od tradicionalnega marksizma, v veliki meri tudi opustila ekonomsko analizo in samo idejo socialne pogojenosti, socialne določenosti emancipacijskih bojev. V tem so videli še enkrat izraz, kot se je tedaj temu reklo, ekonomskega esencializma. Kratka, imamo tradicionalni marksizem, ki misli vse je zapisano v ekonomiji. Ekonomija ima, nam pokaže nujne razvoje zakonitosti zgodovinskega razvoja, drugače od tod ni. Pa če tudi se to dogaja skozi določenje v zadnji instanci, kot je bila Althusserjeva verzija rešitve. In ker naj bi bil zdaj sam esencializem posledica ujetosti v tradicionalne miselne scheme, so svojo domnevno radikalno družbeno kritiko razumeli kot subvertiranje vseh
družbeno veljavnih kategorij, se pravi kot dekonstrukcijo vseh domnevno neutralnih pojmov, znotraj katerih naj bi bila vedno že na delu oblastna razmerja. To, kar deluje kot nek mesto občosti, recimo sodišče, ker naj bi se pretehtala argumenti za eno stran in argumenti za drugo stran in potem na podlagi tega prišli do pretehtane odločitve, že, to je, že ta forma sama po sebi je veljala za zlagano, za znamenje transmisije in uveljavljanja razredne dominacije. Ker je skratka za to radikalno družbeno kritiko, izvorno mesto zatiranja, kar tam to domnevno mesto neutralnosti samo, kakorkoli ga bomo že imenovali, recimo um, ker se odločilna družbena razmerja določajo v redu diskurza, v okviru označevalne prakse, je posledično tudi pravo mesto emancipacijskih pojev se lahko predstavilo le, oziroma se moralo predstaviti v notranjost diskurza. Tako da so se zdaj se razvijali nastavki, ki trdijo, da avtentična revolucija ni v prevzemu oblasti v državi ali v podružbljanju proizvodnih sredstev. Vse to že poznamo. Imeli smo to v Sovjetski zvezi, imamo to v Jugoslaviji, ampak vemo, kako se konča. Kot to konča. To je zgolj navidezna sprememba, ki ohrani tiste bistvene družbene strukture, ki še naprej ostanejo buržoazne, nedotaknjene. To skratka ni pravo mesto družbene revolucije. Prava revolucija je vse prej diskurzivna revolucija. Je revolucija pesniške govorice, kot recimo nosi naslov neka knjiga Julije Kristeve iz leta 1974, če se pomotim. Posebej je treba tukaj poudariti, da vsaj v prvem obdobju ta opustitev navezave na tradicionalni delovski razred in na tako imenovani dogmatični marksizem ni bila razumljena kot umik, kot opustitev boja, kot zapustitev prizorišča. Nasprotno, ta gesta je veljala, ali vsaj razumeli so jo, ravno kot radikalizacijo razrednega boja, za edino obliko razrednega boja, ki je na ravni svojega pojma. Podobno kot je opuščanje ekonomske analize veljalo za pravo nadaljevanje marksizma. Češ imamo tradicionalni marksizem, ki ostaja ujet v tradicionalne miselne scheme in konča, vemo, kje v stalinizmu, v gulagu in potem imamo novi, radikalnejši marksizem, ki od marksizma vzame tisto, kar je res revolucionarno. Za ponazoritev, kaj to pomeni, lahko tukaj navedemo vlogo francoskega maoizma, ki mislim, da je nasploh izjemno zanimiv družbeni pojav, ne toliko družbeno gibanje, ne toliko teorija pač, ali nek slog mišljenja, ampak bolj je zanimiv kot sociološki pojav, ki bi si zaslužil dejansko zelo podrobno obravnavo. Namreč, kaj naredil maoizem? Po eni strani je marksistično pojmovanje družbe očistil kompleksnosti ekonomske analize, kjer pravzaprav ni jasno, kaj se dogaja, ne? In je nasprotje med delovskim razredom in kapitalisti poenostavil v abstraktno nasprotje med zatiranimi, tistimi, ki so od spodaj, in tistimi, ki zatirajo, tistimi, ki so od zgoraj. Tako da je bil zdaj že vsak kolektivni upor izraz razrednega boja. Ni več potrebno gledati, kakšne so specifična določila, kje so razredne pozicije, dovolj se je opreti in je to znamenje emancipacije. Tudi če, oziroma ravno zaradi tega, ker je bil subjekt tega upora popolnoma abstrakten, nedoločen, anonimen. Namesto delovskega razreda se je sedaj začelo govoriti o ljudstvu in o masah. Ljudstvo in množice, to so sedaj pravi subjekti družbene emancipacije, družbene revolucije. Kako pridemo od delovskega razreda do množice? Ja, preprosto s tem, da odmislimo ekonomsko določenost, socialno vpetost, da jih obravnavamo kot nekaj abstraktnega. To je
eno, kar so naredili. Po drugi strani pa je maoizem še naprej ohranjal pozitivno navezavo na tradicijo emancipacijskega boja, na socialistično tradicijo. Tako je še naprej vse skozi govoril o marksizmu, leninizmu, celo o leninizmu, tako da smo imeli združenje marksistično-leninistične mladine. In skratka, razumeli so se kot nadaljevanje iste revolucionarne tradicije. Še več, v kitajski kulturni revoluciji, ki se je sprožila leta 1966 in je bila tedaj, vsaj recimo na začetku 70-ih, še zmeraj v svojem poletu za nosom in je sprožila, vzbujala največje aspiracije, so lahko francoski maoisti videli, tudi če niso imeli pojma o kitajski in še zlasti, če niso imeli pojma o kitajski, ker tedaj imate veliko večjo svobodo, videli neposredno ponazoritev tega, kakšna je oziroma bi morala biti prava revolucionarna akcija, ki je na ravni časa. To je, ki si prizadeva spremeniti meščansko družbo in njene kategorije, ne zgolj prevzeti oblast, ker ti vemo, zakaj gre pri kulturni revoluciji. Kulturna revolucija ni samo, se ne zaustavi pri političnem prevzetu oblasti, ampak hoče prenoviti družbo v celoti. Je radikalna družbena revolucija, je revolucija celotne kulture, vseh miselnih kategorij. In geslo radikalne družbene kritike se je zdaj lahko glasilo, citiram, veliko kompleksnost marksističnega nauka je mogoče zvesti na eno samo načelo, ona toujours raison de se révolter. Zmeraj ima človek prav ali razlog za to, da se upira. To je nek moto iz pomembne teoretske knjige tistega časa, ki je nastopala, ki je delovala v številnih verzijah in na številnih mestih in katere avtor je veliki krmar Mao Tse-tung. To je iz rdeče knjižice. Skratka, zmeraj ona toujours raison de se révolter. Marksizem je kompleksna zadeva, ima veliko specialnih naukov, ampak vse skupaj je mogoče zvesti na eno samo geslo, prav je upreti se. Ta abstraktni radikalizem je marksizmu seveda vzel vse tisto, kar je iz njega delalo marksizem, tako da smo dobili nekakšen marksizem nasploh. Tako kot smo dobili delovski razred nasploh, ki so zdaj množice, tako smo dobili marksizem nasploh, nekakšen generični marksizem, ki bi mu lahko rekli marksizem brez Marksa, tako kot imamo materializem brez materije. Vendar, vse dokler je kitajska kulturna revolucija trajala, vse dotlej so francoski maoisti lahko v njej vendarle videli dokaz empirične verifikacije svojega marksizma, pravilnosti svoje pozicije. Ampak seveda tudi kulturna revolucija ni mogla trajati. Veter za vzhoda se je kmalu prešel v prezveterje in sredi 70-ih, ko je prava točka preloma na tem področju, je moralo priti do spremembe. Na načelni ravni sta se tukaj po mojem ponujali dve možnosti, in obe lahko vsaj deloma ponazorimo z primerom Michela Foucaulta. Prva možnost je dokončna opustitev tradicije delovskih bojev in preprosto pristanek pri neoliberalizmu. Maoizem je v tem razvoju odigral zelo pomembno, zelo koristno strukturno vlogo. V tej perspektivi se maoizem izkaže za razvojno stopnjo na prehodu od marksizma do neoliberalizma. Kaj je tisto, kar združuje, povezuje marksizem na eni strani in neoliberalizem na drugi strani? Je maoizem, ki je, kaj bi potem rekli, neoliberalni marksizem ali marksistični neoliberalizem.
čem je zasluga maoizma? V tem, da je marksizem očistil vse socialne in ekonomske določenosti in tako postavil v izhodišče preprosto mnoštvo abstraktnih posameznikov, ki skušajo uveljaviti svojo svobodo v nasprotju ali v odnosu do mnoštva drugih takih abstraktnih posameznikov oziroma v odnosu do ravno tako abstraktne družbe. To je nekaj, kar je enako sprejemljivo za maoizem kot za neoliberalizem. In z tega stališča nas ne sme presenetiti, da so ravno maoisti nenavadno hitro postali zagovorniki človekovih pravic in odprte družbe. Kanonski paradigmatski primer ponujajo tako imenovani nouveau filozof, nove filozofi, ki jih je, ne smemo pozabiti, Luxemont, Ferry in podobno, ki jih je Foucault podprl. In ta Foucault je v nekem obdobju okoli leta 1878 v času predavanj rojstva biopolitike v neoliberalizmu dejansko videl možnost za prenovo leve politične teorije. Po mojem popolnoma iskreno. In to morda ni njegova najslabša, mislim, poteza. Pač preprosto je iskal, namreč zavedal se je krize, v katero je zabredel levi emancipacijski diskurs in v nekem trenutku je rekel nekaj takega. Marksizem je sicer zaslužen za marsikaj, to, da če pogledamo na okoli, lahko opazimo predvsem revščino politične imaginacije. In ne glede na to in ne glede na vse zasluge, je nedvomno, da je marksizem odgovoren, soodgovoren za to revščino politične imaginacije. Treba je torej narediti križ čez marksizem in začeti znova, iskati novo matrico političnega boja, nove načine, nove emancipacijske diskurze in zakaj ne, morda poiskati tudi na prvi pogled na nepričakovanih mestih pri neoliberalcih, kajti neoliberalizem ima nekaj, kar je tvorilo za Foucaulta veliko prednost. Namreč njegova prednost je njegov funkcionalizem. Dejstvo, da je brez naprejšnje predstave tega, kakšen subjekt mora biti, kaj je to dober subjekt. Dober subjekt je zgolj, pač, dober subjekt je rezultat tržne interakcije, koordinacije. Nimamo naprejšnje predstave, kakšen bi ta moral biti, ampak se veste, vsi drugačni, vse enakopravni, pa bomo zdaj videli. In Foucault je tudi poudarjal, da ta novi družbeni red, neoliberalni družbeni red, je prvi družbeni red, ki živi od svobode, ki deluje zgolj toliko, kolikor spodbuja tveganje, iskanje novega, preizkušanje, še nepreizkušenega, tako da je to sistem, ki troši svobodo. In ker troši svobodo, jo mora tudi proizvajati. Tako da, skratka, ni šlo preprosto za ideološko kapitulacijo, ampak po mojem tem primeru za avtentično iskanje, poskus nove utemeljitve. Dobro, to je eno. Skratka, upustimo to navezavo na tradicionalno socialistično tradicijo in pristanemo pri neoliberalizmu. Druga možnost, ki se je ponujala, pa je recimo temu osamosvojitev kritičnega diskurza, odlepitev od njegove, od vsakršne socialne podlage in pristanek pri popolno samoreferenčni radikalnosti. Zdaj, omenil sem že, da se je v 70-ih letih generični marksizem, začel opuščati ekonomsko analizo in je svoje težišče prenesel na ideološke in diskurzivne boje, ki so bili ločeni od svoje družbene podlage. No, z izgubo zadnje reference na konkretne politične boje se je ta tendenca na to samo še ukrepila in privedla do različnih pojavnih oblik od dekonstrukcije, če tudi so, ne bi govorili o imi. Naj to nastopa zgolj kot označevalec neke
smeri nekega sloga mišljenja od dekonstrukcije do različnih identitetnih diskurzov, katerih skupno značilnost bi morda, najlepša hvala, lahko videli v diskurzu, v razvoju diskurza razkrivanja, obtoževanja, denunciation. Skratka, nekega tipa diskurza, kjer vsako podrejanje, odkritje prisotnosti oblastnih struktur, oblastnih razmerij, že samo po sebi daje zadostno podlago za odpor in zahtevo po pripoznanju te odporne subjektivnosti, pripoznanju tega subjekta v njegovi vsakokratni posebnosti. Spet se mi zdi, da lahko paradigmatsko figuro v tej smeri vidimo, najdemo pri Foucaultu. Namreč Foucault je v predavanju Kaj je kritika, Qu'est-ce que la critique, in to predavanju, ki je nekako sočasno z predavanji ciklom o rojstvu biopolitike, ki je v resnici predavanje o neoliberalizmu. Skratka, v tem predavanju Kaj je kritika, je kritiko razumel kot nekakšno eksistenčno držo, kot temeljno eksistenčno držo, kot, citiram, umetnost, kako ne biti vladan tako, za takšno ceno in od teh tu, od teh, ki nam vladajo. Ne? To je, skratka, kritika je gesta odpora. Gesta odpora proti trenutnemu obliki, proti trenutni obliki vladanja. In s tem je kritika dobi samodejno pozitivno konotacijo, ki, in to je zdaj pomembno, se zdi, se ji ni treba več sploh utemeljevati, dokazovati, ki ima prav že s tem, da je. In potem je sledil, to se je zgodilo v društvu francoskih filozofov, in potem so je nekdo, nek Jean-Louis Brul, zanimivo, nikoli slišal, postavil vprašanje, po kakšnih kriterijih se določa utemeljenost tega odpora proti vladanju. Kakšni so kriteriji? Na kaj se utemeljuje ta gesta odpora? S čim se utemeljuje? Kako dokazuje svoj prav? In seveda se je izkazalo, da Foucault, ki se je ob tem odgovoru na to vprašanje skušal malo izmakniti najprej, ampak pozneje pa vendarle priznal, da uvedeti, da to dejansko razume kot izvorno ontološko kategorijo, kot pravi, sam je uporabil izraz tukaj, fundamentalni anarhizem, kar pomeni, da nazadnje je to gesta, ki sama utemeljuje svojim obstojem svojo utemeljenost. Povedano drugače, vsakdo, ki se upira, ima prav. Kje smo to slišali? Seveda, pri Mao Tse-tungu. Veliko kompleksnost marksističnega nauka je mogoče zvesti na eno samo načelo. On a toujours raison de se révolter. Zmeraj imamo prav, mislim, prevod je malo zahteven, ampak obstaja neka povezava med gesto upora in ona raison. Imate prav, imate razlog za to, da se upirate. Ampak seveda je takšna težava, takšno pojmovanje problematično. Težava je najprej v tem, da je odpor tudi tako, kot ga je prikazal Foucault, reaktiven. Se pravi, prikaže se kot obramba obstoječih pozicij, pridobljenega položaja. Prikaže se kot obramba, zagovor zaščite tistega, kar že si. Se pravi, kot odstranitev, prizadevanje po odstranitvi ovir, ki ti preprečujejo, da bi v celoti bil to, kar si. Tako da to pojmovanje upora in utemeljevanje kritike samodejno privede do razširitve identitetnega diskurza. Sem, kar sem, in obstajajo pač določeni razlogi, določene ovire, ki mi preprečujejo, da bi bil to, kar sem, in jaz nastopam proti temu,
In zaradi tega imam vso pravico. Zaradi tega mora družba pripoznati utemeljenost mojih zahtev. In nadalje, težava je v tem, da se tako razumljena kritika avtorizira zgolj sama seboj, z svojim faktičnim obstojem. Skratka, da se ni dolžna utemeliti z ničemer drugimi, z umnimi, z vse enako veljavnimi razlogi, zato ker je tukaj samo polje razlogov razumljeno kot izraz oblastnih razmerij, proti katerim kritika ravno nastopa. Tako da takšno stališče nazadnje nima skupnega polja, znotraj katerega bi se lahko spostavil kakšen skupni projekt, ali polja, kjer bi bilo mogoče razlikovati, vendarle potegniti razliko med različnimi kritičnimi držami, med različnimi gestami upora. Če ima namreč prav vsakdo, ki se upira s tem, da se upira, potem so pač natanko vse uporniške drže, vse te eksistencialne pozicije enako upravičene. Imajo natanko isto pravico. In seveda se tedaj zastavi vprašanje, kako se bodo razlikovale, ja, pač na podlagi drugih razmerij moči. In primer, če gremo zdaj, če na ta način utemeljimo on a toujours raison de se révolter contre de, ne vem kaj že, zmeraj imamo prav, da se, ko se upremo. Če se upremo, imamo prav. Ja, vzemimo primer. Poskušamo naseliti 20 imigrantov kam po planino in pojavi se civilna inicijativa, ki nastopi proti temu. In lahko se sklicuje ona toujours raison de se révolter. Poskušamo jih dati 5 otrok v gimnazijo Franceta Prešerna v Kranju. Starši se uprejo. Ona toujours raison de se révolter. Poskušamo naseliti skupino Romov v Ambrusu in se pojavi še ena civilna inicijativa, ki se upre proti policiji in pride do spopadov, nastopijo proti vsem oblikam oblasti in on a toujours raison. Zdaj, vidite, kje je problem takšnega pojmovanja. Nazadnje izgubimo ravno tisto področje, ki šele omogoča konfrontacijo različnih uporniških diskurzov in se vse zvede na, ne vem, na razmerje pozitivne moči, na silo proti sili ali na pač drugačna, kakšna drugačna vzvode, ki so prisotni. Dodajmo, da je taka radikalna teorija povsem neprimerna kot teorija političnega delovanja in da v svoji vzvišeni samoreferenčnosti tudi ne more prestati testa realnosti. In dejstvo, da se je kljub temu ohranila razmeroma dolgo, po mojem zato prej navaja k domnevi, da ustreza nekaterim drugim interesom in da se reproducira po nekih drugih kriterijih. Sam bi izrazil domnevom, da je mesto njene družbene reprodukcije pravzaprav univerza. Takšna, kot je, v širšem smislu akademija, morda še raje v angleščini, akademija. In še v širšem smislu polje kulturne produkcije, ki se je historično razmahnilo ravno s širjenjem tega novega ustvarjalnega razreda, in ki je morda odgovarjala na čisto neko potrebo, ki se je pojavilo z, okay, recimo tako, razmah tovrstne družbene kritike se upada po eni strani z širjenjem neoliberalizma in po drugi strani z širjenjem univerz in področja kulturne produkcije. Naj bo to zgolj kot opaska, zdaj obstaja kakšna povezava, ja, mislim, da obstaja, ampak dobro, ne bomo se v to spuščali. In naprej domnevam tudi to, da je njena družbena funkcija te tako domnevno radikalne družbene kritike pravzaprav sistemski konformizem, ki ravno za svojo brezobostjo, jalovostjo,
avtoreferenčnostjo sodeluje pri ohranjanju obstoječega in pripadnikom tega ustvarjalnega razreda, torej nazadnje nam, obenem posreduje socialni kapital in osebno potrditev, ki se iz različnih razlogov vendarle navezuje na idejo radikalne družbene kritike. Dobro, če zdaj povzamemo, potem recimo na hitro, da je v 40-ih zadnjem obdobju, se pravi od 60-ih, 70-ih let, prišlo do paradoksnega premika na političnem in teoretskem področju. Tako da po eni strani se kaj, tradicionalne delovske stranke so se preoblikovali v stranke, ki imajo svojo idejno interesno bazo v izobraženem srednjem razredu. Skratka, postale so stranke sistema. Po drugi strani se je radikalna politična teorija ravno tako preoblikovala v teorijo namišljenega razrednega boja, abstraktnega razrednega boja, ki je postal samoreferenčen in dejansko konformističen. Ampak, ker so eni in drugi so postali sistem imanent, bi rekli, Nemci in so sprejeli kapitalizem, obstoječi družbeni režim, kot neprekoračljivi horizont našega časa. Ampak, ker so eni in drugi ohranjali tradicionalne politične oznake, je, skratka, nekoč delovske stranke in se še vedno sklicujejo na, imajo v izmenu še zmeraj delovski in radikalne družbene teorije se še vedno sklicujejo na neko socialistično tradicijo, je zaradi tega nastala zmeda. Vse smo ob izbruhu strukturne krize kapitalističnega sistema spontano pričakovali odgovor od mesta, ker objektivno zaradi, zdaj recimo, razredne pogojenosti odgovora preprosto ne more biti. In izkazalo se je na ta način, da stari marksistični aparat še vedno ponuja neprimerno boljše orodje za analizo in delovanje v danih okoliščinah. In mislim, da v tej obuditvi, v tej novi mladosti marksizma lahko vidimo predvsem znamenje dokončnega bankrota te domnevno radikalne družbene kritike, ki je na področju kulturne produkcije vladala v zadnjega pol stoletja. Seveda bo ta konec še nekaj časa trajal, seveda obstajajo mehanizmi ponavljanja nadaljne reprodukcije tega pogona, ne nazadnje so s tem povezane tudi materialne sile, ampak v osnovi bi morala biti ta zgodba zdaj končana. Ampak, in to je zdaj recimo tretja teza, te nove mladosti ne smemo razumeti napak. Ne smemo razumeti kot znamenje moči marksizma, ampak predvsem kot izraz nemoči tiste radikalne družbene kritike, ki je bila razširjena v zadnjem obdobju. Kajti enako se moramo zavedati, da je v sodobnem kapitalizmu vendarle prišlo do strukturnih sprememb, ob katerih se kategorije tradicionalnega marksizma izkažejo za slabo ukrojene, nazadnje neprimerne, in privedejo do teoretske in politične zagate. Tudi če predpostavimo, da je Marksova analiza izkoriščanja pravilna, in dodajem, da to ni popolnoma samoumevno, bi upozoril na vsaj dve pomembne okoliščini, ki zahtevata spremembo samodejnega refleksnega odziva. Prvi mislim, da se navezuje na državo, na razmah države. Namreč, če se v Marksovem času vloge države omejevala na tako imenovane kraljevske funkcije, se pravi uprava, vojska, policija, varnost, lastnine in tako naprej, in morda še skrb za bazično infrastrukturo, je danes država tako razširjena, da je tako rekoč nesmiselno govoriti o področju izven države. In z tega stališča je nesmiselno govoriti o trgu kot nečem, kar naj bi bilo nasprotje države. Trg in država sta danes neločljivo povezana. Skratka, ni več trga, ki bi bil zgolj privaten. To je fikcija. Če pogledate
boste videli, da je čisto po obsegu v vseh razvitih kapitalističnih gospodarstvih gre od 40-60% BDP-ja skozi državo. In običajno je tako, da bolj ko je država razvita, večji je ta delež, ki gre skozi v neki točki skozi državni proračun. Tako da je, lahko rečemo, država postala ne nasprotje trga, ampak glavni akter v kapitalistični ekonomiji in da v skladu z lastnimi načeli sama upravlja celo vrsto storitev, ki so bile nekoč organizirane po tržni logiki. Med drugim, sama konkurenca je danes, ohranjanje konkurence je danes naloga države. In čisto kot primer, da boste videli, recimo v Marksovem času je bil delež BDP-ja, ki je šel za državo od 5-7%. Danes je od skoraj 50-70%. In ko govorimo o državah, mislim, idiotsko, o državi, še zmeraj najprej pomislimo, aha, na vojsko in policijo. Ampak vojska in policija skupaj v Sloveniji obsegata manjši delež porabita manjši delež BDP-ja, kot obsegajo neposredne subvencije gospodarstva. Torej, manj gre za vojsko in policijo, kot za to, da kot za privatni sektor. Pričemer pri vojski in policiji tako ali tako največji del gre za plače vojakov in policajev. Tako da, skratka, to je treba imeti pred očmi, ko govorimo o državi. Dobro, ampak kaj izhaja od tot? Najprej to, da se poveča pomen in obseg področji, ker prihaja do prekrivanja med javnim in zasebnim, med logiko politične in logiko ekonomskega delovanja. In to vplivanje gre lahko v obe smeri enako. In zato mislim, da se je treba zavedati strateškega pomena določitve meja in načina tega stikanja. In tukaj gre lahko za razširjanje vpliva v obe smeri enako. Torej, lahko pomeni to, da logika tržne menjave zaseda področje države, ali pa tudi obratno. Zakaj ne? To je rezultat političnega boja. Nič ni tukaj dano naprej, da pride področje tako imenovanih tržnih menjav še večji meri pod logiko nekega drugega političnega delovanja. Skratka, v vsakem primeru se treba zavedati, da je tu morda ključni sestavek političnega boja. In eno od ključnih turišč je tukaj zagotovo davčna politika. Kaj zato, ker so davki tisti vzvod, preko katerega se financirajo sama država in njene dejavnosti in preko katerega se oblikujejo okvirni pogoji za gospodarske dejavnosti. Namreč, kot rečeno, tudi neoliberalci vedo, da trg ni naravna danost, ampak lahko deluje zgolj znotraj nekega okvira, ki ga nazadnje zagotavlja država. Ta okvir pa je lahko precej različen, lahko je takšen, lahko je drugačen. In pri čemer so tudi učinki za produkcijo bogatstva, za distribucijo bogatstva in za družbenega bogatstva in nazadnje za samo strukturo družbenih odnosov ravno tako lahko zelo različni. Tukaj je pomembno področje političnega boja, kjer še enkrat nič ni določeno naprej in kjer se lahko zgodi marsikaj, kjer je vsekakor treba govoriti veliko več. Skratka, morali bi se zavedati družbenega pomena davčne politike, tega, da imamo davke, tega, da so davki primarni vir financiranja družbenega, političnega. Tako da bi tiste, ki utajujejo, ki se skušajo izmakniti plačevanju davkov, pa ne glede na to, a to naredijo v skladu z zakoni ali proti zakonov, treba obravnavati kot družbene parazite. Tako kot tiste, ki recimo izkoriščajo otroško delo, pa ne glede na to, a je to v neki državi dovoljeno ali ne. Zato, ker se tega ne dela, zato, ker to dela samo mafija. In vsi tisti, ki to počnejo, bi morali imeti sloves mafije. Recimo, ne vem, Jean-Claude Juncker, ki je svojo kariero naredil s tem, da je iz Luksemburga naredil davčno oazo. Ali pa, recimo,
govorimo o prekrivanju med javnim in zasebnim. Miroslav Cerar, ki je kot profesor na univerzi imel privatno firmo, s katero je za svetovanje zaslužil 300 tisoč evrov v 10 letih. To bi moralo biti, ne glede na to, a je to doseženo v skladu z veljavnimi predpisi, nekaj, kar je objektno, skratka, kar počnejo samo mafici in, ne vem, Juncker in Cerar. Druga pomembna okoliščina je globalizacija. Zdaj, res je, da je bil kapitalistični trg vse skozi globalen in da je bil internacionalizem že od samega začetka ena od osnovnih sestavin delovskega gibanja. Vendar ima globalizacija v sodobnih okoliščinah po mojem specifične implikacije, ki jih radi prezremo, ki pa jih je treba upoštevati pri analizi. Zakaj? Zato, ker je predvsem treba upoštevati vlogo sektorja države. Rekli smo, tukaj je politično in ekonomsko se v veliki meri začelo prekrivati. In ker je nazadnje treba upoštevati tudi neenakost razvoja v različnih državah. Zdaj, zakaj gre pri tem? Ko govorimo o boju proti izkoriščanju, imamo običajno v mislih nasprotje med kapitalisti in delavci znotraj razvitih kapitalističnih držav, na primer v Sloveniji. In tukaj se zdi, da je samodejno jasno, kdo je pravi, na kateri strani je pravica in mi samodejno mislimo, da smo mi tisti, na strani katerih je pravica, zaradi tega, ker smo izkoriščeni. Ampak, če upoštevamo, da je po standardni marksistični analizi razredni položaj nekega posameznika določen ne za njegovim osebnim odnosom, recimo z višino njegove plače, za pogoji njegovega dela, etc. Se pravi, a je njegovo delo naporno, družbeno pripoznano in tako naprej. Ne s tem, ampak je določeno, njegov razredni položaj je določen z mestom, ki ga zaseda v družbeni delitvi presežne vrednosti. Skratka, če to upoštevamo in če hkrati naprej upoštevamo, da se v globaliziranem gospodarstvu presežna vrednost lahko deli, glej, tudi med državami in se lahko distribuira tudi skozi storitve, ki jih zagotavlja država, potem bi se lahko izkazalo, in mislim, da bi analiza to morala priti do tega rezultata, da je razredno protislovje danes v prvi vrsti stvar mednarodnih odnosov, razmerja med državami, in naprej, da smo po tej plati, po tem kriteriju državljani razvitih kapitalističnih držav, torej nazadnje tudi Slovenije, že kot taki del globalnega kapitalističnega razreda. Skratka, da smo mi tukaj, če se že moramo opredeliti, kapitalisti. Zdaj, od tudi neposredno izhaja, da boja za pravice delovskega razreda doma ni mogoče, seveda trivialno, ločiti od boja za pravice globalnega delovskega razreda kjerkoli po svetu. Povedano drugače, zavedati se moramo, da se treba v enaki meri zauzemati za to, da bo delavka češiva ali pa otrok, ki imajo majhne in zato bolj spretne prste, ki šiva našo majico v Bangladešu, užival enako stopnjo socialnega in pokojninskega varstva, enake pogoje dela, kot ga sicer zahtevamo za delavca pri nas, namesto, da bi si želeli. Skratka, pogoji morajo biti enaki. To je enaki ne na ta način, da se bodo pogoji Bangladeša preselili v Slovenijo, kakor bi radi nekateri, ki pravijo, da so davčne stopnje. Zato je davčna politika pomembna. Nekje drugje, recimo v Romuniji, nižje kot pri nas. Kako bomo tekmovali pri njih? Temu je treba reči, v Bangladešu so še nižje na eni strani. Na Danskem so pa višje. In zdaj vprašanje, kaj hočete, nizke ali visoke davke? Skratka, treba se zavedati tudi, da je treba v prvi vrsti, ko govorimo o delovskih pravicah, se najprej prioritetno in zelo pomembno zauzemati za pravice vseh delavcev v povezavi, s katerimi smo. Vse ostalo pomeni, in ta je pač delovski razred je globalen, vse ostalo pomeni pristajanje na izkoriščanje. Na izkoriščanje delavcev v Bangladešu, od katerega seveda profitiramo mi,
Pristajanje na izkoriščanje, ki se bo, tudi tega se je treba zavedati, nazadnje je neizogibno vrnilo tudi k nam domov. Kajti tudi širenje prekarnosti, mislim, da lahko, da je treba razumeti preprosto kot vrnitev dela, ki smo ga sami nekoč izvozili v Bangladeš, kajti nekoč smo šivali doma, tiste majice, zdaj jih šivamo v Bangladešu, sedaj slovenski delavec neposredno konkurira z delavcem v Bangladešu in seveda to pomeni, da se pogoji dela v Bangladešu, zato ker mi pač uživamo v pocenih in imamo to prednost, da lahko kupujemo poceni majice iz Bangladeša, vračajo nazaj v, na naš trg dela. Odtod si je treba, na ta način si je treba razlagati širenje prekarnih oblik dela. No, po drugi strani, pa odtod, če gremo naprej, izhaja, da družbena podpora neoliberalni družbeni ureditvi nazadnje. Namreč, kot sem vprašal, zakaj volijo domnevno, zakaj ljudje volijo v nasprotju svojimi interesi. What's wrong with Kansas? Je drugo delo Thomasa Franka. Vprašanje je, zakaj ljudje, ki so loserji, poraženci globalizacije, volijo stranke, ki podpirajo takšno politiko. Se pravi, zakaj poraženci neoliberalnega sistema podpirajo tiste, volijo tiste, ki podpirajo neoliberalni sistem. Zdaj, če upoštevamo ta mednarodni pomen, mednarodni element, globalizacijo, bi se morda lahko izkazalo, da takšno delovanje ni nujna posledica zaslepitve, temveč je povsem možno, da je naša podpora, tudi naša podpora, preprosto instinktivni refleks dejstva, da je za večino od nas in na kratki rok neoliberalizem nazadnje še vedno v skladu z našimi objektivnimi interesi. In ko podpiramo neoliberalizem, dejansko delujemo racionalno v smislu, da vsakrat podpiramo tisto, kar nam kratkoročno prinaša interes. In morda bi, če bi nadaljevali v tej smeri, prišli do podobnega rezultata tudi v nekaterih drugih pojavih. Recimo, pri odnosu do imigracije, do migrantskih gibanj. Običajno se namreč govori, da je odpor do imigrantov posledica zakrknjenosti, zadrtosti, neizobraženosti enega dela prebivalstva. Vendar bi morda interesna analiza pokazala, da je to v njihovem objektivnem interesu. Namreč, pribežniki imajo v splošnem ravno tako nižjo izobrazbeno strukturo. In to pomeni, če poskušamo na hitro pogledati to smer razmišljanja, da bodo, ko bodo stopili na trg dela, zmanjšali s konkurenco, zmanjšali vrednost dela, ki ga ponujajo manj izobraženi. Skratka, da bo vrednost njihovega dela padla. In obratno, zaradi istih konkurenčnih pritiskov, bodo s tem zmanjšali ceno, ki jo bodo morali plačati kupci tega dela. In to so nazadnje pretežno tisti in večji meri tisti, ki imajo več sredstev in imajo imajo več sredstev in so pretežno med bolj izobraženimi. In kaj bi prišli po tej, do česa bi prišli po tej poti, da se je tako odpor kot podpora ujemata z objektivnimi razrednimi interesi. Torej, tisti, ki podpira jo imigracijo, se pravi vključevanje poceni delovne sile iz Sirije, to počnejo seveda iz človekoljubja, vendar pa to hkrati pogosto podpira koristi njihovim objektivnim interesom. In obratno in podobno, tisti, ki so proti temu, to seveda počnejo zaradi zakrknjenosti, nekrščanske naravnanosti, a vendar hkrati v skladu z lastnimi interesi. Morda bi lahko prišli do tega. Zakaj so takšni premisleki pomembni? Ker napačna analiza preprosto onemogoča, da bi zavzeli stališče, ki bi na ustrezen način nagovorilo tiste, ki jim je namenjen. Predvsem pa onemogoča
razvitje skupnega besednjaka, s katerim bi bilo mogoče opisati, narediti razumljive pojave v, pač v družbi, v kateri se nahajamo, in na podlagi tega razviti dolgoročne politične strategije. Dobro, pravzaprav bom na tej točki zaključil svoj prispevek in, kot sem rekel, za konec, zato da ne bo delovalo malodušno, bom samo še brez posebne utemeljitve zgolj s kratkim komentarjem navrgal tri gesla glede smeri, kateri bi morali iskati rešitev za prenovo, se pravi za oblikovanje nove emancipacijske teorije. Torej, što zdelati, ne? Kaj je treba narediti? Troje, dobro, lahko več, ampak zaustavimo se pri treh. Proti partikularizmom se je treba prizadevati za poenoten univerzalen projekt emancipacije. In to je možno zgolj znotraj polja razlogov in institucij vedenja. To je skratka proti partikularizmom za univerzalen projekt, poenoten univerzalen projekt emancipacije. Nadalje, proti komunistični hipotezi za socialistično tezo. In nadalje, proti dani kulturni skupnosti za oblikovanje političnega kolektiva. Poglejmo čisto na kratko, kot rečeno, samo kratek komentar vsakemu posebej, kaj je s tem mišljeno. Najprej, se pravi, proti partikularizmom za poenoten univerzalen projekt emancipacije. Mislim, da je ena od ključnih slabosti, pomanjkljivosti trenutnega položaja v tem, da nam na levici, dobro, razloge smo nakazali, manjka skupen besednjak, s katerim bi se dalo opisati sodobne pojave in s katerim bi se dalo predstavljati, zamišljati boljšo drugačno prihodnost. Skratka, problem je v tem, da sploh ne vemo, kako naj bi, kakšna naj bi ta drugačna prihodnost bila, kar nazadnje pomeni, da prihodnosti sploh nimamo. Nimamo prihodnosti zaradi tega, ker ne znamo, kakšna, ne vemo, kakšna naj bi bila. In ta slabost je po mojem tesno povezana s poudarjanjem identitetnih bojev in stališčem naprejšnjega zaupanja, nezaupanja do vsake občasti, do tistega, kar sem preimenoval govor razkrinkavanja. Kajti dokler se bomo omejevali na identitete, ki so dane, se bomo kvečemu lahko zauzemali za širitev privilegijev, se pravi za še več istega, za vključitev tistih, ki so bili doslej izključeni, kar samo po sebi ni slabo, seveda je dobro, vendar je nekaj, kar ostaja ujeto v horizont sedanjosti. To pomeni, da ostajamo ujeti, pač, da se zauzemamo za odpravo krivic znotraj obstoječega, nismo pa sposobni misliti oblikovanje nečesar, česar ravno še ni. Skratka, dokler ustrajamo pri tem, bomo omejeni na širjenje sedanjosti, ne da bi imeli, ne bomo pa imeli prihodnosti. In dokler ne bomo vsaj načeloma sprejeli veljavnosti polja vedenja, bomo ostali brez področja, na katerem bomo bi edino lahko mislili svobodo, emancipacijo. To seveda zdaj ne pomeni, da vednost ni včasih zgolj pretveza za zatiranje in da razlogi nimajo svoje hrbtne plati, skratka, so zlepljeni z oblastnimi razmerji. Seveda ne, so. Ampak ravno tedaj se pokaže prednost režima vedenja, se nam načeloma daje v roke hkrati z razlogi, z nekim stališčem, hkrati tudi za vse enako veljavne in za vse enake dostopne razloge, ki takšno stališče, takšno vedenje ali takšno rabo vedenja postavljajo pod vprašaj. Skratka, mislim, da je oblast, ki se utemeljuje v režimu vedenja, nazadnje izjemno krhka. Zato, ker je mogoče z njo za vsakim razlogom zmeraj nastopiti. In obratno, če bomo nastopali proti režimu vedenja, če bo cilj njegova subverzija,
S tem ne bomo dobili svobode, izgubili bomo pa hkrati edino polje, kjer bi si svobodo lahko pridobili. To najprej pomeni, da je kot pogoj emancipacije potrebna družbena reafirmacija vednosti in institucij vednosti. Da je to tisto pravilo igre, meta pravilo, če hočete, ki ga je treba najprej sprejeti pred vsakim drugim. To je eno. Nadalje smo rekli proti komunistični hipotezi za socialistično tezo. Opozorili smo, da je slabost novejše družbene kritike, se pravi kompleksne zbirne oznake za vse tisto, kar se je dogajalo, po radikalizaciji, domnevni radikalizaciji marksističnega diskurza, da je bila slabost tega gibanja v tem, da je opustilo ekonomsko in socialno določenost družbenih pojev. Hrbtna plat te opustitve je vztrajanje pri brezpogojnih formah, kot sta razredni boj, ravno če izginejo, ko izginjajo vsakršne reference na izkoriščanje in razrede, ali brezpogojno vztrajanje pri ideji komunizma, ravno v pogojih, ko ni nobenega umestnega področja, točke prekrivanja povezave med trenutnim stanjem in to idejo komunizma. Seveda, mislim, da zato obstajajo razlogi. Zato, ker se ni težko zauzemati za komunizem, če je že v izhodišču jasno, da je dejansko mišljen kot nedosegljiv ideal, kot tista ideja, ki se lahko samo približujemo, ki pa ji nikoli seveda ne bomo mogli realizirati. Tako da je njegova funkcija znotraj obstoječe politične teorije in prakse, po mojem prej v tem, da zagovorniku prinaša neposredno vnočljiv sloves posebej radikalnega in nepopustljivega mislica, ki mu pa njegovih tez ravno ni treba preverjati, verificirati v pač družbeni dejanskosti. Nekaj takega, kar je Hegel očital za določen tip diskurza, proti kateremu je nastopil in proti kateremu se je sam vedno zauzemal za, ne vem, nesublimno moralnost, za umazano moralnost, moralnost, ki bi bila, se pravi, naravnost, ki bi bila speta z pogreznjena, mislim, ki bi vključevala spravo. Rekel sem si, da Hegla ne bom omenjal. Ampak sem vseeno. Dobro. In proti temu se je treba, se pravi, proti komunistični hipotezi se je treba zauzemati za socialistično tezo. In sicer ne samo v pomenu, da socializem priznava družbeno določenost subjektovega položaja in njegove materialne potrebe, se pravi materializem, ampak enako tudi v pomenu, da gre za projekt, katerega realna možnost načeloma izhaja iz analize objektivnih struktur sedanjega sveta. Skratka, ki je sposoben spostaviti povezavo med tem, kar se dogaja tukaj in zdaj, sedanjimi pogoji in tistim, kar je nastopa kot cilj za udejanjanje. In tretjič, proti dani kulturne skupnosti za oblikovanje političnega kolektiva. Zdaj, mislim, da je mogoče reči, če se zauzemamo za družbeno spremembo, za neki emancipacijski projekt, se po mojem vendarle ne moremo izogniti vprašanju kolektivnega subjekta, ki bo nosilec te spremembe. Skratka, ne reči, aha, imamo neko napačno zgodovinsko, seveda lahko to rečemo, imamo neko predstavo, da imamo vnaprej designirane subjekte družbene revolucije, v tem primeru delovski razred, ki morda sicer tega ne ve, ga bomo mi potem že za to prepričali, skratki, kjer imamo neko vnaprej začrtano pot. To kritiko je mogoče sprejeti, ampak kljub temu je treba ustrajati, da neki subjekt mora obstajati in da je subjekt nekaj, vprašanje subjekta te spremembe nekaj, s čimer se je treba soočiti, ne pa čakati, da se bo ta subjekt pač oblikoval, upajmo čim prej ali pozneje, kakor se bo pač oblikoval. In v tem smislu je treba po mojem razviti pozitivni odnos do kolektiva.
recimo neki novi kolektivizem, se pravi afirmativni kolektivizem ali nek socialistični populizem, zakaj ne, rekel sem, populizem je ravno tako pojem, do katerega se je verjetno treba razmejiti drugače. Zdaj, ta zahteva je občutljiva, ker moderni subjekt po eni strani vidi središče vsega sveta v sebi in se ravno ni pripravljen odpovedati svoji partikularnosti in se zliti s subjektivnost, skupnostjo. Po drugi strani pa je takšno poudarjanje skupnosti sproža precej črne asociacije, ki so vezane na Gluten-Boden, razne variante, ne vem, domačiskosti, ki se v skrajni konsekvenci iztečejo v fašizem. Zdaj, seveda, pri tem ne gre za to. Ko govorim o kolektivnem subjektu, ne mislim na subjekt, ki že obstaja in je določen za nekimi kulturnimi, danimi kulturnimi značilnostmi. Nasprotno, v mislih imam eminentno politični subjekt, se pravi subjekt, ki se mora skozi delovanje, ki se mora skozi skupno delovanje, skozi sodelovanje pri skupnem delu, to je zdaj vektor, v katerem se vzpostavi, šele vzpostaviti. Se pravi za subjekt, ki je določen ne s tistim, kar smo, ampak s tistim, kar hočemo biti ali hočemo postati. Tako da gre za odpoved, recimo, kulturni determiniranosti in temu s tem tudi odpoved pojmu nekakšne vodilne kulture, mislim, da če to sprejmemo, že izgubimo naprej, in namesto tega za afirmacijo političnega kolektiva. Dobro, tukaj bi pa res končal. Najlepša hvala. Zato je na hitro navržena možnost, vsekakor je treba upoštevati, da nimamo, ko govorimo o delovskem razredu, odnosa neposredno znotraj ene kapitalistične države, torej delovski razred tukaj in kapitalistični razred tukaj, ampak je, kot pravimo, vedno treba vključiti širšo perspektivo, ja. Treba je misliti naš odnos do tistega delovca v Bangladešu, recimo. Ja, se pač ravno zato, ker mislim, da je tudi pač ta teza malo potrebno podvršiti analizi, pač tako, kot ste pač pred tem rekli, da načeloma nimamo danes te analize, jaz pač to posebno že nekaj časa opažam, da problem levih strank, da pač to ne znam napisati programa, ampak ta program ne izhaja iz nobene, v bistvu, iz nobene realne materialne, v bistvu iz nobene razredne analize. In če bi se to navezal na napisa Vanderpila na nizozemskega marksista, ki se ukvarja z mednarodnimi odnosi. On v bistvu, bilo bi zanimivo, kako se je zbral na eno izmed njegovih knjig, da je razred sicer skladu z Marksom, ampak pač ni ga definiral po tej najboljši poznani tezi, da pač se razreda razlikujeta po liniji izkoriščanja. Se pravi, da je delovski razred tisti, ki je izkoriščen, kapitalistični tisti, ki izkorišča, ampak je razred definiral glede na tri determinante, ki jih najde v drugi knjigi Marksovega kapitala, in sicer prvič na determinanto produkcije, se pravi, kdo si lasti produkcijska sredstva in kdo si jih pač ne lasti, drugič na determinanto cirkulacije kapitala, ki pač preko bančnih sistemov v bistvu ustvarja frakcije vodilnih razredov, oziroma kapitalističnih razredov, in tretjič na determinanto redistribucije presežnega produkta, zaradi česa se potem pojavljajo te objektivni konflikti med delom delovskega razreda v ene državi in delom delovskega razreda v neki drugi državi. Pač da, to aplicira do neke mere pač tudi na čisto novo situacijo, ki se ustvarja v kapitalističnem centru,
in sicer na segmentacijo trga dela, se pravi na eni strani na redno zaposlene delavce, ki v bistvu preko redistribucije presežnega produkta dobijo socialne, zdravstvene in tako dalje benefite in med prekarci, ki pač tega ne dobijo. In, iz tega vidika, recimo gledano, imamo in redno zaposlen delovski razred pri nas in prekarci so načelno oboj delovskega razreda, ampak je samo naslavljanje politike, oziroma sama politika, ki bi ni naslavljala, je pač drugačna zaradi tega, ker ne vem, recimo prekarcu ni v interesu povišanje minimalne plače, ker pač to pomeni, da bo dobil na svoj trg več konkurentov in se bo pač njemu mesta znižala. Dobro, vprašanje je, mislim, jaz sem mislil, da boste izhajajoč iz svojih opredelitev prišli do ocene, da delavec, redno zaposleni delavec pri nas in prekarec nista del istega razreda. Jaz bi rekel, da v splošnem sta del istega razreda, pač najbolj klasično definiranega delovskega razreda, ampak obstajajo različne frakcije tega delovskega razreda. Ne moramo reči, da delavec, ki je redno zaposlen v Sloveniji, ni izkoriščen, čeprav je pač delavec v Bangladežu, ki dela pod prekarcem. Vprašanje bo potem tem, kako določite sploh pripadnost delovskega razreda, izkoriščenega razreda in delovce pripadnika kapitalističnega razreda po osebnem dohodku. Namreč to je... Ne, mislim, da ravno baš po tem. Mi imamo, mislim, države so na nek način neke specifične jurisdikcije kapitala, ki znotraj pač svoje te jurisdikcije zagotavlja neke pogoje dela za pač delovski razred, ki ga disciplinirajo znotraj tega. Mislim, kako hočem povedati, da delovski boj znotraj razvitih kapitalističnih držav ni pač da je še vedno aktualen. Zdaj, tako je, je še zmeraj aktualen. Glejte, če imamo situacijo, v katerem se razlike, tako rekoč v vseh razvitih zahodnih ekonomijah, socialne razlike, povečujejo do razsežnosti, ki jih nismo videli od časa prve svetovne vojne, potem bo vsaka teorija, ki opozarja na recimo družbeno konfliktnost, pa če je to marksizem ali maoizem, našla svojo realno podlago. Pač dobila empirične primere, ki verificirajo, kot potrdi njeno pravičnost. Drugo vprašanje pa je, ali je s tem potrjena tudi pravilnost teorije. Tako da mislim, da je imel marksizem v zadnjem obdobju vse skozi resne težave pri analizi sodobnega pač kapitalističnega gospodarstva, ko je šlo za vprašanje, kakšno je razmerje med posameznimi razredi. In vsa ta prizadevanja, nisem prepričan, da je marksizem to nalogo sposoben prepričljivo rešiti. Povedano drugače, sposoben jo je rešiti dosti krat v skladu z vnaprejšnjimi predstavami o tem, kdo je od zgore in kdo je od spodaj. Nekoliko slabšemu pa gre po mojem, vsaj sam še nisem, bom pogledal to, kar ste imenovali, videl dokazal na sprotnem video analize, ki bi omogočala potegniti recimo to fino razliko, ki bi lahko usmerjala strateške usmeritve za naprej. Ne vem. Ampak potem pač teza, da je načeloma teorija za pač političen boj pač trenutno brez zoba, da je nemogoče misliti. Ja, rekel sem, da je marksizem še kar je presenetljivo pravzaprav. To bi nam moralo dati misliti. Samo dejstvo, da se po 50-ih letih marksizem ponovno pojavil in deluje sveže in prepričljivo. Še bolj uporabno kot večina drugih diskurzov, kar pomeni, da je leva družbena kritika zadnjih 20 let prespala verjetno kooptirana od sistema. Zadnjih 50 let nismo imeli leve družbene kritike, ne glede na to, koliko naslovov je bilo napisanih skratka pod to heading, pod to rubriko. Samo po sebi pa to ne pomeni, da je marksizem zato pravilen. Je pač
pokazal neko odpornost, ampak mislim, da so bili tudi razlogi, ki so tedaj privedli do njegove opustitve in ali do njegove družbene marginalizacije, v enaki meri pač več ali manj enako veljavni, kot so bili tedaj. In to je, da je nazadnje težko, da je z njim težko formulirati pač nove družbene boje, razširitve področje, osmisliti razširitve področja boja, osmisliti nova področja družbene emancipacije, ki so v sodobni družbi vendarle postala pomembna. In če vam, mislim, da mi vsi, dobro, na eni strani imamo zdaj prekarnost kot novi problem, ampak jaz dvomim, da je rešitev za to v ponovni uvedbi 8-urnega delovnika za vse z stalno določeno kariero. V resnici imamo, vsaj mislim, ceteris paribus, raje družbo, v kateri je velik del usmerjenja prihodnosti, področje svobode, prepuščen tako imenovani izbiri, samo določitvi. Tako da, mislim, da je to treba upoštevati. Sicer bom pa pogledal. Točno na to navezalo, mislim, navezalo bi se na to, kar ste zdaj rekli. Mislim, da tudi točno zaradi tega, v bistvu si mogoče malo tako priznamo, da imamo mogoče radi individualnost in to svobodo. In da imamo morda radi neoliberalizem, a ne? Ja, mislim, vse da je mogoče bilo tudi ovih ta plodna tla za, ne vem, za oblikovanje identitetnih politik in pač zanemarjanje razrednih aspekta v pridrasne in spolne dimenzije in ne vem, v bistvu hotel sem samo to povedati, ja, da že takrat si mogoče nekak, da so bila že to nekak plodna tla, da imamo v bistvu rabi, da na zahodu smo že pogrunta, kako bi rekla, da individualizem mogoče je realna možnost. Yeah. In da mogoče je težko priznati. Ja, mislim pa, da se treba s tem soočiti, ker če bomo to preprosto odmislili, nam nič ne bo pomagalo. Ceno trenutnega stanja se lahko strinjam, ampak to po mojem ne vpliva na oceno nalog, ki jih je treba upraviti. Vzemimo en drug primer. Vzemimo primer, ki je po mojem še radikalnejši od univerze. Vzemimo primer ustavnega sodišča.
Ustavno sodišče je institucija, ki ima svojo vlogo znotraj pravnega sistema in načeloma bi morali biti vsi zainteresirani za to, da deluje v skladu z svojimi pravili, kar v skladu z načinem, kot je zamišljeno. Zakaj? Zaradi tega, ker če tega ni, dobro, obstajajo, hvala Bogu, obstajajo zaradi trojne delitve oblasti tudi možnost, možnosti politične, ne bom rekel, discipliniranja, ampak uravnoteženja ustavnega sodišča. Ampak načeloma je pravni sistem pravzaprav fina stvar in imamo vsi interes za to, da deluje v skladu s svojo idejo. V skladu s tem imamo vsi interes za to, da načeloma sprejemamo njegovo legitimnost in podpiramo njegovo legitimnost. Vsi skupaj. Od samega ustavnega sodišča, ki bi moralo potem takem sprejemati svoje odločitve na podlagi razlogov, in na drugi strani nas samih, ne glede na to, ali se s posamezno odločitvijo strinjamo ali ne. Bolje je imeti ustavno sodišče kot, zapravi, obstoječ in delujoč pravni red, kot biti brez njega. Zato se vsi skupaj običajno delamo, da čeprav vemo, da sodniki delujejo parcialno na podlagi svojih političnih opredelitev, čeprav vemo, da je mogoče vnaprej povedati glede na okoliščine, kakšna bo sodba posameznega sodnika, imamo kljub temu vsi interes in si prizadevamo za to, da ustrajamo, sodelujemo pri ideji, pri utvari, da je ustavno sodišče neutralno. To je nekaj podobnega kot, ne vem, vemo, da Dedka Mraza ni, vsaj ne v takem smislu, kot se običajno govori, ampak do določenega trenutka vsi sodelujemo pri igri, da se vsi pretvarjamo, da obstaja, zato ker ima to določene prednosti. Težava se zastavi v trenutku, ko ustavno sodišče, sodnik ustavnega sodišča, ko samo ustavno sodišče začne delovati arbitrarno. In reče, recimo, utemelji sodbo za 100%, ki zahteva 100% financiranje privatnih šol z argumentom, da privatne šole povečujejo konkurenco in s tem zvišujejo kvaliteto celotnega izobraževalnega sistema. To je neumnost. Empirično dokazljivo. Seveda se je treba zdaj vprašati. Ne, in to pa zdaj verjetno taktična, strateška odločitev, kaj narediti v takem primeru. Odločiti se je treba od primera do primera. Načeloma bi bilo fino, da bi lahko vsi skupaj še naprej sodelovali pri utvari, da ustavno sodišče, seveda kot najvišja točka, znotraj nekega polja, deluje zgolj v skladu z razlogi. In obstajajo razlogi za to, da sodelujemo pri tej igri. Vendar se je treba vprašati, odkdaj ima, naprej ima sodelovanje pri tej igri večjo škodo, kot so koristi. Mislim pa, da načeloma je treba tudi takšno odločitev, se pravi, takšno nasprotovanje delovanju ustavnega sodišča utemeljevati z razlogom, da ustavno sodišče deluje v nasprotju z lastno idejo. Tako da, kot načeloma bi ustavno sodišče lahko reklo, da je 2 plus 2 enako 5, kar nazadnje to, da 100% financiranje povečuje kvaliteto javnega šolstva, pravzaprav pomeni. In v nasprotju s tistim, kar pravi Bobovnik, da je nad ustavnim sodiščem samo modro nebo, je treba reči, da je nad vsako od treh instanc oblasti zgolj modro nebo in da je nad vsemi tremi vendarle še nekaj drugega. In to je človeški razum. Tako da je treba v takih primerih vendarle tudi sodbe ustavnega sodišča treba podvreči. Zdaj pa res tisti zadnji točki, zadnji instanci, to je človeška pamet in znotraj nje imamo pa vsi pravico do besede. Ja? Ja, mene pa zanima, kakšna bi bila, recimo,
ponovna korelacija med novo radikalno kritiko, ki ste omenjali in ki svoj kritični potencial črpa iz golega dejstva, da je skratka nek eksistenčni minimum, in novim radikalnim konceptom humanizma, ki se pa legitimira ravno prek dejstva, da ni, oziroma da je antihumanizem. Kaj ali bi lahko rekli, da je antihumanizem nova vrst humanizma in zakaj in kako to gre, če je sploh roko v roki z izotikovanjem nove radikalne kritike, ki je samo vršalna in samo razložena. Ne hitro bi rekel, imata, mislim, da antihumanizem in nova družbena kritika imata skupnega nasprotnika in to je pač recimo temu obstoječi režim vednosti, predstave o tem, o subjektu in podobno, da pa nazadnje izhajata iz dveh različnih recimo okvirnih teorij. Namreč eno bi v prvi vrsti navezal na pač specifično pozicijo recimo specifične idejne in teoretske spore, ki so se pojavili z razmahom strukturalizma. Medtem ko je tisto, kar je sledilo, ta nova družbena kritika v resnici nek drugi neodvisen politični in teoretski zastavek. Mislim, da je povezava v resnici zunanja, se pravi, če hočete, psihološka, empirična in ne toliko konceptualna. Kaj pa dekonstrukcijski potencijal kritike, ki ste ga omenjali v smislu človek je mesto vlastnih razmerij, torej dekonstruiramo koncept človeka, da vidimo, kaj za tem in kaj. Dobro, lahko gremo tudi proti temu. Mislim, lahko to navežemo tudi na ta način, ampak mislim, da je notranja struktura delovanja vendarle nekoliko drugačna. Imamo ker nazadnje strukturalistični antihumanizem hoče biti strogo znanstven v resnici, hoče pripoznati veljavnost v tem primeru anonimnega reda razlogov na eni strani. Na drugi strani pa ta nova družbena kritika, se pa nova družbena kritika v resnici legitimira z osebno gesto, z izvajanjem družbene kritike. Tako da mislim, nova družbena kritika je nazadnje po svoji strukturi hipersubjektivistična, po mojem. Ampak proizvaja pa neko občost. Ja, to seveda. Recimo. Zdaj bi bilo treba primerjati sobe občost, ja, kakor je to. No. Ker tudi ja, ok, dobro. Potem. Mogoče eno kratko vprašanje. Ena izmed prvih teh smeri ali pa napotkov, kam je bil nek radikalni univerzalizem, oziroma proti partikularizmom. Kaj je bilo to? Bilo je tako. Kako povezujete z nacionalno državo, pa nacionalizmom na sploh? Kako mislite politični projekt? Ker to je bilo koncom za nasčetko vrnanje. Država je bila nekakšna slikala kot nek instrument. Nacionalizem. Zdaj, tisto, kar bi v tem, recimo tako, dajmo za nacionalizem proti naciji, ne, recimo. Namreč, ker to, čemer smo danes priča, je po mojem nacionalizem spet kot reakcijska tvorba. Namreč, ker imamo odsotnost umestnega področja posredovanja, področja, na katerem bi se oblikovala politična volja, ki je po mojem področje, se pravi, gibanje univerzalizacije. Ne? Ker se danes politični diskurs, sama politika odvija na ta način, torej v osnovi kot tržna dejavnost. Stranke so postale kot start-up podjetja, ki
imajo nek svoj produkt, iščejo svojo nišo, nimamo pa več strank v pomenu, kot smo jih nekoč imeli, na način, da bi imele definirano politično interesno bazo in stalen program, ampak je program politične stranke, nekaj neskončno gibljivega v skladu s tem, kako se spreminjajo politične preference. In na drugi strani imamo tudi, ne vem, prejemnike, potrošnike tega političnega diskurza, ki delujejo v glavnem zgolj še na način izbire za ali proti, brez navajanja razlogov. Znotraj tega bi bilo potem, se pravi, če je to vpis trenutnega stanja, bi bilo potem potrebno oblikovati neka področja medijacije, področja za gibanje univerzalizacije. In to bi nazadnje verjetno vključevalo pozitivno navezavo na državo, kakršna pač že je. Torej. A ni s tem, recimo, če področje političnega boja država in če država je teritorijalna, ali nacionalna, a ne zaznamuje to tega političnega boja vedno z nekim partikularizmom? Na koncu koncu, zakaj bi... Moje vprašanje je konkretno to, zakaj bi znotraj tega, recimo, zakaj bi ljudje znotraj boja, zakaj bi pride do neke države do političnega boja, zakaj bi bila ena izmed programskih točk, to, da se mi odrečemo svojim privilegijam na pravim Bangladešu, recimo, v imenu nekega univerzalizma. A je to realen političen projekt? Vsekakor, mislim, gledajte, hotel sem upozoriti, da je konstitucija političnega subjekta nekaj, kar je treba zapisati na način, na v režim rezultata političnega delovanja, ne izhodišča. Zaradi tega tudi to, kakšni smo zadnje, je zgolj izhodiščni položaj, je situacija, ki jo lahko presežemo, pač glede na to, kakšne so naše politične aspiracije, kakšne so naše predstave o tem, kakšni subjekt smo. In v tem smislu je lahko politično delovanje inkluzivno. Namreč v smislu, da izhaja, sprejema v izhodišču dane, pač dano faktičnost, ni pa omejena na njo. Zdaj, ne vem, kako se to veže, da odpovedati se privilegijem na račun Bangladešu. Ja, nazadnje mislim, da bi morali sodelovati pri oblikovanju političnega subjekta, v katerem mi ne bi imeli več privilegija v odnosu do Bangladeša. Ne pomeni pa to, da bi sami postali enaki kot Bangladeš. Zakaj? Mislim, to ni nekaj, kar se mora biti ali. Očitno nisem odgovoril, uspel odgovoriti. Ne vem, če bolj jasno povedal. A je kdo razumel, kar so? Kaj pa njiha njegova realna osnova? Kaj pa ima čisto drugačne interese? No, tudi sfera njihovih političnih bojov je čisto druga, ker pač konc koncu so pač ti posamezni bojov posameznih držav. In okrog teh institucij vznikne kup nekih diskurzov, ki so zelo partikularni. Mislim, kaj je tist bottom line, do katerega se lahko poenotijo? To je bil zelo konkretni primer 8. marec, mednarodna stavka ženska, vsake države drugače potekala, ker dansko ni bila skupnega imenovalca, ampak so nekaj zelo partikularni problemi na svojem, recimo. Bom razmislil, pa vam govorim. Ne, ampak je to smiselno vprašanje, jaz ne vem, Mislim, da je.
Hello. Okay.